Ok, spoštovane aktualke in aktualci, poletje je na vrhuncu. Na aktualu smo se odločili tudi mi preveriti, kako se v tem, tej nehumani vročini počutijo tisti, ki jih morda ljubeči lastniki pustijo zaprte v avtu. Kako se počuti eno štirinožno trpeče bitje v vročem avtomobilu, bomo preverili, oziroma bom Primož Siter preveril na lastni koži. Trenutna temperatura je 35 stopinj Celzija. Imamo razpredelnico, po kateri bomo sproti spremljali, kako hitro raste temperatura v avtu, glede na to, kakšna je temperatura zunaj. To je moj zadnji požirk vode. Smo pripravljeni. Zaželite mi srečo, če ne pa, hvala, bilo mi v čast in veselje. Ok, vse je zaprto, zbiramo še to šipo. In startamo prvo minuto. Zdaj smo po polovici minute, smo na 37 stopinj Celzija. 37 je temperatura, ki se jo še da zdržati, recimo, da je bolj vroč dan, tudi zunaj lahko 37. Za informacijo, mimo grede, v eni uri, lahko eni celi uri, dvomim, da bom zdržal celo uro, ampak v eni uri lahko temperatura zraste do tudi za 50 stopinj, se pravi, v eni uri bi lahko prišel tam na dobrih 80 stopinj Celzija. Švicam ful. V petih minutah smo zdaj na 40 stopinjah Celzija. 40 stopinj Celzija je že zuni, a pa v nekem prezračenem prostoru, na kakšni terasi ali pa kaj velik, in težko za zdržati. Evo, ful se mi vrti. Probam zdržati 10 minut. Ok, temperatura je uradno po 9 minutah in pol je 47 stopinj. Ok, zdržim 10 minut, kar pomeni še 15 sekund. Ok, še 10 sekund, 48 stopinj Celzija. Ok, še 3, 2, 1. Ok, zdržal sem 10 minut. V žgočem, pod žgočem soncem v zaprtem avtu 10 minut je pomenil 49 stopinj Celzija, kar je nehumano za človeka. To je ludo, bodte face. Imejte radi svoje pse, ne sam z besedami.